Lepo zdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega nogometa iz soboške fazanerije v Murski Soboti, kjer odpiramo 35. krog državnega prvenstva Lige Telemach. Obračun med Muro in Gorico bomo spremljali brez zadetka. Odkar se je po zimi preselil Gorico, Karica strelja in Gorica vodi z 1-0 v 8. minuti. Sijajen zaključek goriške enajstice 22-letnega albanskega nogometaša Bernarda Karice, ki je prvič tekmo začel pod taktirko Agrona Šalje. V glavnem je vstopal v zaključkih, danes pa mu je Šalja ponudil priložnost v začetni postavi. Tule smo videli tudi, tule vidite, drugi kot na današnji tekmi, klepa z desne strani. Mura je bila zelo nevarna po tistem prvem kotu, zdaj je tudi Kuzmič šogo vrnil pred vrata, Gneča je pred golom in izenačen je. V Murski Soboti ni dvignjene zastavice, Moris pa je še enkrat zatresel goriško mrežo, tako kot na zadnjem medsebojnem obračunu teh dveh ekip. Širijo z rokama na goriški klopi v pričakovanju ogleda posnetka. Šak pušča, da se igra nadaljuje, Zličić je že na nogah. Prekalo. Že smo videli po en zadetek na vsaki strani. Krajnc strelja, Gorica ponovno vodi. Gorica ponovno vodi, 37. minuta, Krajnc je strelec. Tule se je zdelo, kot da strel ni premočan, ampak očitno Klemen Mihelak žoge ni najbolje videl. Drži minimalno prednost, ki si jo je priigrala v prvem polčasu. Cipo tule išče Dakuja, ta je žogo lepo spustil za Trippija. Trippi priložno za Šarića. Šarić je v kanjskem prostoru, Daku strelja gol. Izenačen je u Murski Soboti, 2-2. Strelec je Mirlin Daku, 16. njegov zadetek u tem prvenstvu. In v 53. minuti je Mura prišla do izenačenja. Zanimivo, da je Alen Borošak sodil v preteklosti. No, zdaj pa se tole nadaljuje tudi v 35. krok. Še ena priložnost za Muro. 3-2. 3-2, gol se podal Mirlin Daku, pa v razmaku vsega 2 minut dosegel še svoj drugi zadetek in poglejte, kako hitro je Mura tule prišla do popolnega preobrata. Goričani kar ne morejo verjeti, kaj se jim zdaj dogaja. Krasno tekmo spremljamo, 17. gol pa že. Še smo vstopili v zadnjo četrtino rednega dela. 4-3 v kotih za Muro. Priložnost in zdaj 4-2 v golih za Muro. Strelec je Mirlin Daku. Klasičen hat-trik. 69. minuta. Še tretji gol Mirlinda Dakuja. A zdaj pa je vprašanje, če ni goriška barka potopljena. Časa je sicer še dovolj. V 16. minutah je Mirlin Daku dosegel 3 zaporedne gole, torej klasičen hat-trik. Vmes, ko spremljamo tole veselje, je Dejan Grabič, jasno, da nas po tistem, kar smo videli v prvem polčasu, zelo zanima, kaj ste fantom povedali o polčasu, glede na to, da je bila Mura tudi energetsko, pa tudi sicer povsem drugačna v drugem polčasu. Mislim, ne bom povedal, ker niti ni bistveno. Bistveno je to, da so dokazali vsem, kako lahko igrajo. In zdaj, žal mi je samo, da
ok, vse še zdaj upamo, bomo videli. Če bo, mi bomo šli nadaljevali tako, v tem smislu. Se pravi, ne počasni nek build-up, pa potem ritem dvigovali, ampak poln pressing, direktnost, biti boljši v drugih žogah, spet umazane stvari, to se tako floskula sliši. In potem, znotraj tega, če v tem zdominiraš, mogoče umiriti ritem. In to se je danes pokazalo v drugem polčasu, da smo lahko v tem dobri. In to je meni malo odprlo oči spet. Zdaj, to je bilo slovo v tej sezoni od Fazanerije, videli smo tudi izjavo Merlinda Dakoja praktično v solzah, ima občutek, da je bila to zadnja tekma zanj tu. Kako ste vi doživeli, vem, da vas čaka še ena tekma v Kopru, ampak tole dogajanje na Fazanerije, odkar ste prišli v Mursko Soboto? To govorim, no, to je privilegij za vse in mora biti. Za nas, za igralce, za strokovno vodstvo, za vse, ki to delajo. To je privilegij in tega se moramo zavedati. In kaj zahteva je to, kar je bilo v drugem polčasu. Pa če se zmaga ali ne, to zahtevajo. Se pravi, ne nekega, kakšno besedo naj najdem, preseravanja, ampak se opravičujem, ampak čisto borbo, fight in to je to. In ok, bomo videli, kaj se bo zgodilo na naslednjih dveh tekmah, potem bomo pa naprej razmišljali. Dobro, zdaj jasno še ne vemo, ali bo ta vaša tekma v Kopru na Bonifiki igrala v boju za četrto mesto ali ne, ampak če bo, to se seveda lahko zgodi, potem bo šlo zagotovo na nož, kaj ne? Ja, počakajmo, sploh ne, kaj ne o tem govorim, bomo videli, kaj se bo zgodilo. Jasno, hvala lepa za pogovor. Hvala vam. Agron Šalja, izjemen prvi polčas, nadzorovali ste potek srečanja, bili agresivni, vodili, zadeli dvakrat. Najprej nas seveda zanima, kakšen je bil dogovor o polčasu, glede na to, da je Gorica v drugem izgledala povsem drugače. Ma, dogovor je bil isti, polčas je 45 minut je dolgih. Zmenili smo se, da je treba nadaljevati tisto, da je treba, da je vsak takoj prva žoga, da je pomembna, da je treba duel dobiti, da je treba drugo žogo dobiti. In tukaj smo padali. V tem smo v prvem polčasu bili dobri, začeli dobro in na ta način dobili prevlado in smo potem lahko tudi igrali in si ustvarjali situacije za dosego zadetka. Ko se to ni nadaljevalo, ko smo to začeli izgubljati, smo kot ekipa padli, Mura se je na ta način dvigovala in to je na koncu, bi rekel, cela zgodba tega drugega polčasa. Bo zaradi vsega tega, kar se je dogajalo v drugem polčasu, kaj teže zdaj v psihološkem smislu pripraviti fante za petek, ko pa bo šlo zares? Zares je šlo tudi danes. Vsako tekmo gre zares. Potrebno je v tem trenutku seveda postati miren kljub temu, da ni lahko, ampak morajo glave morajo ostati mirne in potrebno se je s ponedeljkom začeti pripravljati na zadnjo tekmo, dati vse od sebe in potem probati. Stvar je v koncentraciji, tukaj bi rekel, in to se zdaj ponavlja, že tudi prejšnjo tekmo je bilo podobno, to je potrebno zadržati, skušati, moramo ohraniti pozitivno miselnost, vseeno je bilo tudi, danes je bilo veliko dobrih stvari, seveda iz teh napak se je pa potrebno naučiti, nogomet je igra na koncu igra duela, igra agresivnosti, kdo je v tem boljši, seveda ima v štartu to neko prednost, kar se tiče samega igranja, same ideje v igri, tukaj je danes bil videti napredek, ampak to ni dovolj. Prvo je treba osnovo zadržati, tako kot smo jo imeli prvi polčas. Najlepša hvala za pogovor. Merlin Daku, congratulations for the win, congratulations for hat-trick, probably you are much more than satisfied. Yes, for me was so important this game, and also it was so, after this game I feel so sad, because maybe this 99% is my last game here in Murska Sobota, so for me is this maybe a good goodbye to the people here. I give everything what I have for this club. And that's all. What? I just wanted to ask you if this is your last game here, 100% or no? Probably it's last game here in Murska. Now you have one more match in Koper.
very interesting match. Yeah, I hope we will be still in this stage for Europe, and I hope we will be until last game, and after last game we need to fight with Koper to try to achieve what we have all season. Etienne Velikonja, sijajen prvi polčas, 2-1, potem pa kar konkreten padec v nadaljevanju. Kje vi vidite glavne razloge za to? Ja, predvsem v tem, da se nismo držali vsega tega, kar smo se dogovorili pred tekmo, kar smo izvali v prvem polčasu. Na prekinitvah smo bili prvoršni. Že pri prvem golu, v prvem polčasu in pa potem v drugem, pa sploh zamujali duele. Prevelike razdalje in pa na žogi nismo več bili tako dobri kot v prvem polčasu. Je ta igra v prvem polčasu nekakšen temelj tistega, kako naj bi izgledali v petek, ko bo resnično šlo za res v boju za obstanek? Ma, vedno se želimo izgledati dobro na igrišču. Trener ima svoje principe in poskušamo jih delati tako, kot jih je treba, ampak nažalost en polčas ne bo nikoli dovolj, tako da to moramo, ta prvi polčas moramo nekako nadgraditi oziroma ga ohraniti v naslednji tekmi, ki je za nas ključna. Verjetno se pričakuje praktično poln stadion v Novi Gorici, nekaj, kar smo že videli v preteklosti v kvalifikacijah med Gorico in Taborom. Zdaj bo ena tekma odločala, kako obremenjujoče je to v psihološkem smislu. Pa potrebno stati miren, zaupati v ekipo, zaupati svoj igralcem, trenerjem in skupaj kot ekipa piti v to zadnjo tekmo rednega dela. Etienne, hvala za pogovor. Hvala.